Kot slišite v podlagi, smo že začeli z našim antikvizom. Danes zastavo nosim sam, Uršula je odsotna, no in prav zastava je tema oziroma zastave so tema tokratne edicije. Američani so imeli ta teden dan svoje zastave, dan slovenske zastave je 7. april leta 1848 je na ta dan študent Lovro Tomans s somišljeniki prvič izobesil slovensko trobojnico. Tako, mi gremo bolj v širino, 5 podatkov o svetovnih zastavah, 4 držijo, eden je izmišljen, iščemo pa seveda ravno tega. Nič 1-475-2202, tole so podatki o zastavah. Tako, podatek številka 1. Leta 1920 je ameriški športnik z droga na štadionu ukradel prvo uradno olimpijsko zastavo, mednarodnemu olimpijskemu komiteju jo je vrnil čez točno 80 let. Podatek številka 2. Ameriška zastava, ki so jo astronauti postavili na Luno, je bila kupljena v trgovini za $5.5. Tretji podatek, zastava z največ zapisanimi besedami je iranska, na njej kar 22-krat piše Allah je velik. Podatek številka 4. Haiti in Liechtenstein sta šele na olimpijskih igrah ugotovila, da uporabljata popolnoma enako rdeče-modro zastavo, zaplet so na kraju samem rešili tako, da so haitijsko zastavo enostavno obrnili. In še peti zadnji podatek, med mirovnimi pogajanji o koncu vojne sta Severna in Južna Koreja tekmovali, kdo bo na srečanjih obesil večjo zastavo, končalo se tako, da je ključni del pogajanj postalo prav to, kakšne so lahko največje mere zastave na pogajanjih. Nič 1-475-2202, kateri od 5 podatkov ne drži. Nič 1-475-2202, iščemo torej napačen podatek o zastavah, v ponudbi imamo ukradeno olimpijsko zastavo, vrneno po 80 letih imamo ameriško zastavo na Luni za dobrih $5, zastavo z največ besedami na njej, to je iranska, pa 2 enaki zastavi na olimpijskih igrah in še severno in južnokorejsko tekmo med državama za večjo zastavo na pogajanjih. Mirko z Laškega je pa prvi, ki je poklical. Dobro jutro. Dobro jutro. Kaj pravite? Poleg dobro jutro. Peta, zadeva, zadnja. Peta, ker? To je tako podatek, ki ti najbolj pade v oči. V šesa. Podatek, ki pade v šesa, ampak podatek, ki drži. Ki drži. Med prvimi sestanki vpletenih strani v korejsko vojno, seveda ste bili poleg Severne in Južne Koreje, takrat to še druge države, se je zgodilo, da so takrat severnokorejski agenti večer prej vdrli v prostore, kjer so potem naslednji dan imeli pogajanja in so požagali stole, kjer so sedeli delegacije Južne Koreje in ZDA in kjer so ti naslednji dan sedeli nižje od severnih Korejcev, so užaljeni predčasno zapustili sestanek, no na naslednji sestanek so potem Južne Korejci prišli svojo zastavo večjo od prejšnje, užaljeni so takoj odšli severni Korejci in na naslednji sestanek so potem spet prišli severni Korejci s še večjo zastavo, kot je bila prejšnja južnokorejska in to se je ponavljalo v nedogled, dokler niso sklicali posebne komisije in pogajanj znotraj pogajanj, na katerih ne bi določili dovoljene mere zastav. Ne zato, ker bi se naveličili tekmovati, kdo bo prinesel več, ampak preprosto so prišli do točke, ko so bile zastave že tako velike, da jih v šotoru, kjer so pogajanja potekala, ni bilo več mogoče razgrniti. Skratka, od takrat so potem uporabljali približno enako velike zastave, severnokorejska nekoliko širša, južnokorejska nekoliko daljša. Je pa že ta zaplet zastave mi takrat pokazal, da so se pogovarjali oziroma pogajali brez namena, da bi dejansko kaj rešili. Zastave so bile pa pač samo izgovor, da so iskali težave, ne rešitev. V teoriji pa vojna seveda še vedno traja, ker niso podpisali sporazuma zdaj po
na hitro izračun v 70 letih. Mirko, hvala za klic. Več sreče prihodnič. Hvala, hvala. Na svidenje. Robert. Ja, pozdravljeni. Pozdravljeni. No, jaz mislim, da bi se odločil za drug podatek. Sicer 5 centov me ni zmotil, to takrat ni bil čisto majhen denar, ampak mislim, da sem nekje... Dolarjev. 5,5 dolarjev je podatek, ja. No, kakorkoli že. V glavnem, nek mislim, da sem zasledil podatek, da sploh ni bila ta zastava iz blaga. Na meni. Da je bila z neke folije, kovine, s česarkoli že. Z kovine. Aha, da je bila posebej razvita za... Da je bila narejena posebej, zato je tudi tam kje pomečkana, ne, ker so bile te teorije, da ne more v vetru mahati, pa to, da, mislim, rečemo te teorije, ki so bile, da lune niso pristali na lun, ker ni atmosfere, uh-huh. Da je to pol objasnil s tem, da zaradi tega, ker ni iz blaga. A veste, da ta podatek oziroma obrazložitev podatka govori tudi o tem, zakaj zastava lahko stoji. Je pa čisto zares bila kupljena v trgovini za 5,5 dolarja. Zgodbo te zastave načeloma poznamo, ne, se ste ravno kar tudi vi pripovedovali, Apollo 11, Neil Armstrong in Buzz Aldrin sta jo 69. med svojim sprehodom po luni v tla zapičila. Sama simbolika je bila seveda izjemno pomembna. NASA je imela pripravljenih 6 kompletov takih zastav, zapakiranih posebne tulce za pač vse te Apole svoje. Ne? V tulcih, da bi jih zavarovali pred temperaturnimi vplivi. Ne? V teh tulcih so bile seveda poleg zastav še teleskopske palice po dve, ena vertikalna pa ena horizontalna. Te so dodajali zato, ker na Luni skoraj da ni atmosfere, ne, in zastava ne bi plapolala, torej jo je ta palica dodatna teleskopska držala, tako da niti ni mogla plapolati, če tako rečemo. Ne. Potem v tem tulcu je bil še pokrovček za vrhove teh palic, pa še neke malenkosti. Kar se pa samih zastav tiče, so bile pa kupljene čisto zares v običajni trgovini. Šlo je v tem primeru sicer že za prej kupljene zastave in so jih imeli pri nasi na zalogi velikosti 3x5 čevljev, to je nič celih 9x1,5 metra približno. Ne? In njihova nabavna cena je bila čisto zares 5,5 dolarja. Celoten paket s palicami teleskopskimi in vsem ostalim pa so ocenili na 75 dolarjev. Skratka, zastave, ki so jo zastava in zastave, ker so jih zapičili v bistvu pet, ne, so bile pa pač običajne sintetične zastave, ki so jih takrat Američani lahko kupili v trgovini za 5,5 dolarjev, Robert. Ja. Na tem, da jaz tega nisem vedel, recimo. Pozabili ste od leta 1969. Ja, spod nisem tega podatka, nisem osem se zanašal na tist, kar sem trebil vedel. Ja, dobro. Običajno je tako. Ja. Robert, hvala za klic. Malenkost, hvala. Lep dan, nasvidenje. Aleš iz Maribora, naslednji, ki kliče, ve ali pa vsaj poskuša. Dobro jutro, dobro dan. Dobro jutro. Jaz nisem štel, ampak mislim, da je bila predzadnja trditev, ono, ko ste rekli, da so Liechtenstein pa Haiti, da so sam zamenjali zastave, ne vem, na olimpijskih igrah. Tako. Liechtenstein ima vsaj gajb gor, ko je ono neka korona, ali kaj, ko ga Haiti vredno nima. Haiti pa ne vem, ima neke zmaje še poleka, kaj ne vem. Ja, ampak to je danes, ne, kaj pa takrat, to je, govorimo, sicer to ni bilo podatku o letu 1936 in olimpijskih igrah v Berlinu. Ja, vem, samo oni garb Liechtenstein vlečejo od začetka, ne, mislim pa, Haiti ga pa nima, ne vem. Obe zastavi imata danes grb, takrat pa nobena od držav ni imela grba. Ja, pač, mislim, ta trdita, če je, če pa ne. Ja, pa, ja, seveda. Zdaj vas samo poskušam malo zmesti, pa mi niti ne uspeva preveč. Bravo, Aleš, oziroma Aleš, verjetno z Maribora. Ne? Ja, ja. Čestitke, ja. Bravo. Ja, ta podatek sem enkrat že omenjal v povezavi s Haitijem. Letom 1936 olimpijske igre v Berlinu, kot smo rekli, Haiti je na olimpijskih igrah sicer nastopal že od leta 1900, Liechtenstein je pa takrat se pojavil na olimpijskih igrah prvič, verjetno, ker je bilo blizu, ne? No in zgodila se je potem otvoritvena slovesnost, na kateri so športniki iz obeh držav prišli na štadion in začudenjem gledali obe zastavi, ker sta bili popolnoma enaki.
popolnoma, ne, v dveh barvah, rdeči in modri. Državi do takrat preprosto nista imeli nobenega stika in niti nista vedeli, da imata enake zastavi. So se pa potem že takrat med olimpijskimi igrami zmenili, da bo v enem letu od takrat naprej Liechtenstein dodal na svojo zastavo še grb, kot ste rekli to krono, ne? Pozneje pa grb dodal še Haiti. Liechtenstein je sicer to zastavo prvotno brez grba, brez krone uporabljal od leta 1922, torej 14 let so živeli v nevednosti, Haiti pa od leta 1806. 1804 so pa razglasili samostojnost. Aleš, čestitke. Hvala. Pustite podatke v režiji pri Lari, vam pošljemo danes na dan 202, ko imamo rojstni dan, pa je tudi dan majice 202, zagotovo majico 202. Super. Lep dan, lep konec tedna. Enako, hvala. Nasvidenje. Tomi pa Mili bosta prišla na vrsto naslednjič, upam, jaz pa samo še povem trditvi, ki sta ostali neodprti. Meni najljubša pa morda tudi najbolj nenavadna, ker je za njo najbolj nenavadna zgodba tale o olimpijski zastavi. Zgodba olimpijske zastave sega v leto 1913, ko so jo izdelali po ideji Pierre de Coubertina, takrat še vedno pa naj bi jo prvič uporabili na olimpijskih igrah leta 1916, ki so bile načrtovane v Berlinu, pa so potem seveda zaradi vojne odpadle. Tako so jo prvič na olimpijskih igrah uporabili leta 1920 v Antwerpnu. Tam so torej izobesili prvo uradno olimpijsko zastavo, ki pa je ob koncu igr nenadoma izginila in potem gremo v času naprej za 77 let, leto 1997, večerja za goste, ki jo je organiziral MOK. Novinar intervjuja tam povabljene goste, med njimi tudi nosilca bronaste medalje v skokih v vodo iz leta 1920 v Antwerpnu Hala Haiga Priesta in po nesreči omeni podrobnost o igrah, na katerih je sodeloval omenjeni gospod, torej omenil je izginulo prvo olimpijsko zastavo in ta gospod potem olimpijac pove: "O, pri tem vam pa lahko nekoliko pomagam, zastava je v mojem kovčku." Skratka, gospod je povedal, da mu je kolega iz reprezentance pred skoraj 80 leti postavil izziv, ali si upa splezati na drog in sneti ter ukrasti zastavo in on je to storil, jo spravil na dno svojega kovčka, kjer je potem ostala skrita vseh 77 let. Da bo zgodbo povedal, pa se je odločil za to, ker se mu je zdelo, da pri 101 letu prav veliko časa nima več. No, in Prieste je potem zastavo vrnil med olimpijskimi igrami leta 2000 v Sidniju, umrl je pa leto pozneje star 105 let. Pred smrtjo je pa še dobil plaketo za svojo donacijo. Zastava, če bi jo kdo hotel pogledati, je pa seveda danes v olimpijskem muzeju v Luzani v Švici. Taka zelo, zelo nenavadna zgodba, pa še ena zgodba o zastavah, ta je pa z Irana, o iranski zastavi in o napisih na njej, kar nekaj držav ima besede oziroma zapise na svojih zastavah, predvsem v grbih, morda ne bolj znan je tisti v saudski oziroma na saudski zastavi, ni drugega boga kot je Allah, Mohamed je njegov prerok in pod tem napisom meč. Zelo znan je recimo še napis na brazilski zastavi Ordem e Progresso, red in napredek. Ko pa iščemo zastavo z največ zapisanimi besedami, pa dejansko pridemo do iranske zastave, ki se je spremenila leta 1979. Do takrat je bila to preprosto trobojnica, zelena, bela, rdeča, z grbom leva, z mečem in sonca, potem pa se je zgodila islamska revolucija in so jo spremenili na robove rdeče in zelene barve, so dodali na vsako stran po 11 takbirjev, to je arabska fraza oziroma besedna zveza za besede Allahu Akbar, Allah je velik, namesto grda pa je Ajatolah Homeini takrat izbral stilizirani emblem, ki predstavlja tudi Allaha. Skratka, 23-krat je na iranski zastavi zapisana beseda Bog, Allah, enkrat v grbu in po 11-krat na obeh robovih, 11-krat zaradi 11 lunarnih mesecev, ki jih ima
perzijsko leto, lunarno. Revolucija pa se je tudi zgodila 22. Bahmana, to je zadnji mesec iranskega koledarja. 11. februar 1979, torej drži zastava z največ besedami oziroma z največ teksta na zastavi je iranska, kjer piše 22-krat Allah je velik, pa še enkrat za povrhu Allah. Tako, hvala za sodelovanje, se slišimo prihodnji teden.